Dobro, kar se priprav tiče, smo začeli 13. julija s pripravami, s tem pa seveda, da ni bila še ekipa popolna. Ne. Ekipa se je dopolnjevala, ampak še tudi v tem momentu nisem bil najbolj zadovoljen z številom, ne, ker je samo 16 igralcev. Priprave so pa bile, bom rekel, nekako, kaj vem, dokaj uspešno, no. Ne najbolj, ampak mislim vsaj, da v tem delu neko zlato sredino, da bi nam uspelo ohraniti.